Mednarodna akademija za inovativni turizem je naša nova zgodba, ki jo peljemo tako na Grmu Novo mesto, kakor tudi skupaj s Fakulteto za organizacijske študije z namenom, da v tem področju damo tudi nekaj novega, novega poleta, predvsem k dogradnji same gastronomije, tako naslednji šoli za gostinstvo in turizem, višji strokovni šoli za gostinstvo in turizem in seveda predvsem za naše partnerje, tiste, ki tako ali drugače velikokrat rabijo znanja za delovanje v svojih restauracijah, gostilnah ali turističnih kmetijah, kakor tudi za tiste, ki imajo namen iti v to smer. Torej, ne samo za klasično gostinsko-turistično izobraževanje, ampak predvsem tudi za tisti del, ko gre za oplemenitenje izobraževanja v naravovarstvenih programih in tudi seveda na kmetijskih programih. Zato smo stopili skupaj, da ustvarjamo bodoče nadgradne specializacije na srednjem izobraževanju, višjem strokovnem izobraževanju, pa seveda tudi k vsem dodatkom visokošolskega izobraževanja. Fakulteta za organizacijske študije v Novem mestu in Grm Novo mesto, Center biotehnike in turizma, bosta danes podpisali pismo o nameri za ustanovitev Mednarodne akademije za inovativni turizem, ki bo služila povezovanju in soustvarjanju socialnega kapitala ključnih deležnikov na področju turizma za inovativnost, kakovost in odličnost v slovenskem in mednarodnem prostoru. Mednarodna akademija za inovativni turizem bo razvijala vsebine razvojnega in trajnostno naravnanega turizma ter pomembno prispevala k razvoju turističnih destinacij v Sloveniji in v svetu. Vizija razvoja je usmerjena v mlade generacije, v turistične ponudnike na destinaciji in tudi na goste, ki prihajajo na to destinacijo, ter ne nazadnje tudi za lokalno prebivalstvo, za kakovostno življenje njihovih blaginj. Akademija za inovativni turizem bo razvijala vrednote učenja in strokovnosti, akademskosti in kulturne različnosti, ustvarjalnosti in soustvarjalnosti, inovativnosti, odličnosti, trajnostne usmeritve in družbene odgovorne naravnanosti. Danes med dijake postavljamo tezo in tudi med študente, da so mlade generacije tiste, ki lahko z inovativnostjo, znanjem, strokovnostjo, z odprtostjo, z mladostno svežino in ne nazadnje tudi neobremenjenostjo naredijo preboj v slovenskem turizmu in postavijo turizem na neke nove temelje pri ustvarjanju atraktivnih turističnih proizvodov, pri razvoju privlačnih turističnih destinacij, ki bodo resnično privlačne za goste in tudi za lokalno prebivalstvo, ki biva na destinaciji. Sicer pa bo Mednarodna akademija za inovativni turizem sledila usmeritvam strategije razvoja slovenskega turizma 2012-2016, nastajajoči strategiji trajnostne rasti slovenskega turizma 2014-2017, mednarodne usmeritve slovenske turistične organizacije in tudi potrebam globalnega turističnega gospodarstva.